Primeramente film Metropolis e il film Sunrise, A Song of Two Humans. Film Metropolis upodablja slog nemškega ekspresionizma, medtem ko je v filmu Sunrise, A Song of Two Humans upodabljen slog nemškega ekspresionizma za mešanico drugih vplivov. Zval elementi v filmu Metropolis. Popačena arhitektura, osvetlitev čirov skura in pretirane oblike so značile za nemški ekspresionizem. Film Metropolis je sam po sebi znan po svojih visokih futurističnih mestih pokrajinah in zapletenih scenografijah, ki odražajo distopično družbo. Poleg tega film Metropolis raziskuje teme industrializacije, razrednega boja in razčlovečenja učinkov tehnologije. Vizualni učinki prispevajo k splošnemu razpoloženju zatiranja. Film Sunrise, A Song of Two Humans je pogosto bolj povezan z fantastičnimi elementi nemškega ekspresionizma, vključuje tudi neutralistične nastavitve. Film ima sanjsko kakovost z izstreljenimi perspektivami in stilariziranimi sklopi zlasti v prizorih, ki predstavljajo čustvena stanja likov. Film Sunrise, A Song of Two Humans raziskuje temo ljubezni, skušnjav in odrešenja. Vizualni slog dopolnjuje čustveno potovanje likov in ustvarja edinstveno mešanico ekspresionizma in realizma. Oba filma sta iz istega obdobja 1927 in delita vplive nemškega ekspresionizma, vendar slogu pristopa drugače. Metropolis uporablja ekspresionistične elemente za ustvarjanje močne, distopične vizije prihodnosti z poudarkom na družbenih vprašanjih in dehumanizirajočih učinkih tehnologije. Medtem ko film Sunrise, A Song of Two Humans vključuje ekspresionizem na bolj nilansiran način za uporabo stiliziranih vizualnih podob za povečevanje čustvene globine likov in njihove zgodbe. Če gremo še globe z ekspresionističnimi elementi v obeh filmih, pridemo do arhitekture in scenografije. Značilnost strukture v filmu Metropolis je znana po svoji dovršeni in fantastični arhitekturi z visokimi nebotičniki in ogromnimi strukturami, ki simbolizirajo družbeno hierarhijo in industrijsko prevlado. Arhitekturne zasnove v tem filmu se pogosto gibajo k futuristični estetiki, vendar zaskrivljeno in pretirano kakovostjo značilno za nemški ekspresionizem. Medtem ko film Sunrise, Song of Two Humans uporablja mešanje realizma z ekspresionizmom, saj je ta znan po svojem inovativnem pristopu, ki združuje realistične nastavitve z ekspresionističnimi elementi, film pogosto uporablja stilizirane vizualne podobe, da posreduje čustvene stanja likov. Film Metropolis uporablja močne kontraste med svetlobo in senco, značilnost nemškega ekspresionizma. Ta tehnika krepi dramatično in zatiralsko vzdušje distopičnega sveta. Ekspresionistične teme so vidne v simboliki v filmu Metropolis in so povezane s stroji in predstavljajo dehumanizirajoče učinke industrializacije in tehnološkega napredka. Dva od veliko primerov simbolike v filmu Sunrise, A Song of Two Humans sta simbolika mesta in podeželja in simbolika jezera. Simbolika mesta in podeželja se začne v podeželskem okolju in predstavlja čistost in nedolžnost. Nasprotno pa mesto simbolizira skušnjavo, korupcijo in kompleksnost sodobnega življenja. Potovanje med obema krajema odraža notranji boj protagonista. Medtem ko jezero simbolizira prizorišče tragičnih dogodkov, recimo možno v prvotni namen, da utopi svojo ženo, kot tudi mesto odrešitve in sprave, jezero postane prostor za čiščenje krivde in ponovno vzpostavitev zaupanja. Če povzamemo, čeprav imata oba filma skupne ekspresionistične elemente, jo izražata na različne načine. Metropolis uporabljajo slog za ustvarjanje futurističnega distopičnega sveta s poudarkom na družbenih vprašanjih in dehumanizirajočih učinkih tehnologije. Po drugi strani pa Sunrise uporablja ekspresionizem za bolj nijansiran način, ki ga združuje z različnimi nastavitvami, da bi povečal čustveno globino in kompleksnost izkušenj likov.